Dobrodošli, gledalke in gledalci, v oddaji Gostilna Pr Francet. Ženka me kriga, da dneve se spim, da se šele na večer prebudim. V hiši pa tisoč je drobni stvari, ki jih le moški lahko postori. Šef me preganja, da delo stoji, da se nikamor mi nič ne mudi. Da se od kavi zamujam preveč, hitro se urce so preč. Sestra me kliče, le pridi domov, nam se pomagaj, da laže bo šlo. Potem bom spekla najboljši kolač, vsakdo pač svoje je sreče kovač. Sosed je zise, da vedno hitim, niti za hip več z njim ne posedim. Če bom se dneve divjal ne tako, srečam še sebe lahko. Glavno je samo, da zdravi smo, drugo pa bo že kako. Sto pripompa gre nam skozi duho, jutri nam spet lepše bo. Glavno je samo, da zdravi smo, drugo bo počakalo. Nam posod živeti je lepo, glavno je, da zdravi smo. Včasih nazdravljal sem kot veseljak, zdaj pa za šankom ne najdem miru. Vinca ne spijem, nikdar brez strahu. Ščirka mi pravi, si čuden patron, njene oblike res niso zaston. Sinko zahteva samo še denar, meni pa to ni nič manj. Glavno je samo, da zdravi smo, drugo pa bo že kako. Sto pripompa gre nam skozi suho, jutri nam spet lepše bo. Glavno je samo, da zdravi smo, drugo bo počakalo. Nam posod živeti je lepo, glavno je, da zdravi smo. Čakalo. Nam posod živeti je lepo, glavno je, da zdravi smo. Nam posod živeti je lepo, glavno je, da zdravi smo. Gostilna Pr Francet. Drage gledalke in gledalci, v današnji oddaji pa seveda sledi presenečenje. Ansambel Vasovalci, ki prihajajo seveda z krajine, ki je predvsem znana po belih brezah, po krasni kopi in pa predvsem odličnem vinu. No pa seveda tudi po kakšnih belokranskih pogačah in dobrih ljudeh in ne bom preveč zgubljal besed. Vasovalci so namreč v naši družbi. Vili je ponovadi prvi vedno pri besedi, zato ker je kukar šef, ne? Pa naj bo zdaj tudi tokrat tako. Lepo dobrodošel v oddaji, ki je pa tokrat namenjena samo vam. Hvala lepa za povabilo in da ste nam namenili celo oddajo za tako super oddajo, ko je tale. Hvala lepa. Vili, kdaj so pravzaprav oziroma ste Vasovalci začeli? 97. leta, tako da teče že 24. leto nam. To je kar dolga doba. Koliko se jih je zamenjalo? Vidva sta stara garda. Kar nekaj. Zdaj imamo nekaj mladih, pa jih krotimo. Uh-huh.
Takrat prva ekipa je bila sestavljena kako? Se še spominjaš? Štirje pevci smo bili. Ja, bi jih lahko poimensko šli? Pa trije, trije je bil posebej, pa štirje pevci. Da jih malo obudimo? No, nažalost, en od pevcev je premenil ni dolgo tega, Silvo Vlašič. On je igral klavijature in pel bas. Potem bi bil Slavo Konda, on je bil prvi bas, prvi bas, ja. Pa sem jaz, pa Pavle je basist. Ne. Tako in drugače. Pa Tone Jaklevič je pel prvi tenor takrat. Ne, za sedva je bil pa Jože Umek, harmonika, Pavle je bas igral. Od začetka je bil tudi, nažalost, spremenil Jože Oder, potem ga je pa zamenjal Miro Plesničar. Tako da to je bila prva postava, sedem nas je bilo, tudi dosti je posnetih in ne sem posneti, ampak vse skladbe so praktično šle čez festivale. Vse tole, kar zdaj govoriva, je pravzaprav zgodovina basovalcev v tistem največjem usponu v karieri. Takrat se je res zgodilo naenkrat. Je. Ne vem, takrat smo se odločili, vse smo vsi nekaj igrali po nekih ansambli, pa smo se pa odločili zdaj, ali gremo nekaj resnega narediti, ali pa zamenjati hobi. No, pa smo se potem zbrali ekipa in smo začeli delati in to resno delati. Takrat se je garalo, ne delalo. Pravijo, da je da vedno velja nek boj med glasbeniki, med konkurenco v istem delu. Bela krajina je seveda znana še po parih dobrih zasedbah. Kako ste pa sodelovali med seboj? Je bilo kaj ljubosumja? Joj, Franci, ti bom tak povedal, mi smo takrat imeli toliko igranja in vsega, da se nismo imeli čas sploh s drugimi ukvarjati, ker se niti nismo videli, edino, če smo se kje na kakem festivalu videli ali kaj takega. Torej, ni bilo ljubosumja, za vse je bilo dovolj. Ne. Pa takrat tudi ni bilo toliko ansamblov. Ne. Takrat je bil, naprimer, Beli krajini je bil še Toni Verderber, pa mi, mislim, da takrat ni bilo nobenega. In to je to, ne? Ja. Odlično. Ampak dobrih glasbenikov pa kar nekaj, tudi ljudskih godcev, ki so se kasneje vključevali v ansamble. Ja, vse bolj se je začela takrat uveljavljati, ko se je Slovenija osamosvojila, se je začela vse bolj harmonika, kot mi po domače rečemo, frajtonarca uveljavljati. In tudi mladi so se začeli učiti, dosti mladine se uči, še zdaj se dosti otrok uči rejši frajtonarco kot klavirko. Odlično. Po kratkem glasbenem predahu, ki ga bodo seveda izvedli vasovalci, pa nadaljujemo zgodovino ansambla, ki je bila, kot rečeno, dolga. Še malo pa četrt stoletja. Gostilna Pr Francet. Spomini so zakladi, ki je shranjen vsak je čas. Nasmeh očita mame, mladosti lep obraz. Nasmeh očita mame, mladosti večer moži v gostilni zdaj modrujejo. Kakšni zdaj so čudni časi, se hudujejo. Petja fantov vrisk na vasi ni več slišati. Trkanje na okno ljubcev sem se smišno zdi. Večer moži v gostilni zdaj modrujejo. Kakšni zdaj so čudni časi, se hudujejo. Ki so tisti lepi časi, kam je šla mladost. Se kot veter, kar zgubi se, tja v spominov gost. Ki so tisti lepi časi, kam je šla mladost. Se kot veter, kar zgubi se, tja v spominov gost. Spomini so
sranje vsak je čas. Ljubiznišige pismi, vsa bolj v strah in raz. Spomini so zagladi, ki hrani jih srci. Bolj zlatni so kot zlati, bolj čisti kot solzi. Spomini so zagladi, ki hrani jih srci. Bolj zlatni so kot zlati, bolj čisti kot solzi. Spomini so zakladi, ki hrani jih srci. Gostilna Pri Francecu.
Domačija pri Martinovih se lepše sliši kot kmetija pri Martinovih, čeprav je vse. In gospodar točno ve, kaj potrebuje, zato da je v tej degustacijski sobi lahko veselo in okusno, pa seveda tudi zato, da je družina srečna in da posel gre naprej. Nas popeljete do svoje domačije, recimo od izvoza z avtoceste. Ja, iz avtoceste je do nas 5 km. Je 5 km, se pravi, so dve varianta. Ena je čez Velike Malince, Mrzlava vas, Globočice, druga je Cerina, Žejno, Sobenja vas, Globočice. To so dobre dostopne poti, tako da je to, kar smo oreng dostopna kmetija. No, naša kmetija, se pravi, je turistična kmetija, ampak s tem, da je na naši kmetiji kar močna tudi kmetijska proizvodnja. Se pravi, je kar nekaj goveda, ovc, potem so osli, konji, dosti perutnine na leto shranimo. Proizvodnja te hrane je bazira vse na ekološki pridelavi hrane, zelenjavo, vrtnine, tako da se res trudimo, da je hrana, ki jo mi nudimo našim gostom, pridelana na naši kmetiji. Seveda, občasno je treba tudi kak dokup na lokalnih kmetijah opraviti, ampak osnova je iz naše kmetije. Kar se pa tiče turističnega dela, smo izletniška in stacionarna kmetija. Se pravi, nudimo pogostitve in manjše izletniške skupine, tudi kaki avtobusi in tako naprej. Drugač pa na kmetiji nudimo tudi nastanitev v 10 sobah. Tako da je ta stvar zaokrožena. Dobri domači kulinariki so se pa tudi prileže prava domača kapljica, ki je na naši kmetiji kar nekaj različnih tipov, različnih sort, tudi ekološko predelana vina, domači jabučni sok iz ekoloških jabolk, tako da se, kot sem že rekel, trudimo v tej smeri. V naši vdaji sva se že srečala takrat v vlogi kralja, pa vseeno lahko rečem, da biti kralj, biti vinar še ne pomeni biti vinogradnik. Pravzaprav moraš res biti dober vinogradnik, da si potem lahko odličen kletar in na koncu kralj. No, te stvari se normalno dopolnjujejo, se pravi, biti vinogradnik, pripeljati vinograde do trgatve je neka umetnost, je tudi neka, moraš biti nek vizionar, da že v prirezi se odločiš, kak tip vina boš predelal, boš ustvaril. Seveda kasneje, ko pride trgatev, da se odločiš prav cajt potrgati to našo žlahtno grozdje. In pa kasneje, mi pravimo vinogradniki, vinarji, pravimo, da ko pride grozdje v klet na mlin, da to je šele polovica ali pa manj brik in pa dela, ki se vrši okrog vina. Ravno ta kletarski del, bi rekel, je najbolj pomemben. Lahko iz vina nastane kislica, lahko pa žlahtna kapljica, kot jo rečemo, od zida. Tako. To je res. In zelo sem vesel, da smo klet, novo klet pozidali doma, ker velikokrat po noči za par ur skočim v klet, da vidim, kaj se dogaja pri maceracijah, fermentacijah in vseh teh procesih, ki se vršijo v kleti. Seveda je potem določene tipe vin se odločimo za zorenje, za donegovanje na daljši rok. Ta vina so včasih tudi po nekaj let v kleti šele po tistem obdobju grejo na tržišče, grejo do pivcev, do kupcev, že bom rekel, na nek način do kletarenja.
Turistična kmetija pri Martinovih po novem ponuja tudi mini kopalno zgodbo. Ja, lejte, na nek način smo opazili, da neka dodatna ponudba, da zgradimo bazen na naši kmetiji, da nam nekaj, neka dodana vrednost od te naše ponudbe. In vidimo zdaj že, no zdaj še stvar poteka in vidimo, da so ljudi navdušeni. Sej ni to neka velika zadeva, ampak so ljudi, predvsem družine ali pa tudi ostali, vse malo ohladijo, tudi kako pokramljajo v bazenu. Tako da je to, rekel, na dolgi rok se mi zdi, da smo šli v pravo odločitev, da smo šli v izgradnjo. Predvsem v zahodnem delu sveta pikirajo na turiste, ki prihajajo na kmetije in celo plačajo za to, da lahko pomagajo pri domačih hišnih opravilih, kar je seveda postal biznis v sosednji Avstriji, tudi delnoma na Hrvaškem. Pri nas to še ni v takem razmahu, da bi morali plačevati, da lahko grabijo seno, da lahko zlagajo v kozovc in podobne stvari. Je pa seveda to lahko zanimivo, hkrati pa seveda pri turističnih kmetijah prakticirajo sploh v tujini prostor za kemperje, ki pa je v zaokroženih turističnih enotah tiže dostopen. Pri vas je prostora tudi za to dovolj. Tako, tudi smo v neki mednarodni mreži, ali pa mislim, da je evropska mreža združenja teh kamperjev in omogočamo gostom, ki imajo te želje, da pridejo s kamperjem na našo kmetijo, prenočijo in lahko rečem, skoraj vsi se odločajo, da imajo, če druga ne, saj večerje pri nas, kosila, malo v kleti pokramljamo, poprobamo. Tako da je to tudi neka točka, ki se da tudi pelati neko zgodbo v okviru tega. Konjev tudi okrog nismo videli, pa vseeno je halni turizem na tem delu Dolenjske Posavja je znan, ali bolje, kot je rečeno, oziroma kot je že Katja omenila, na Kranjskem je znano, verjetno pa je na sosednjih kmetijah tudi možno tovrsten. Lejte, mi sicer imamo tudi sami neke konje, ampak to je predvsem tako, da nudimo otrokom, ki pridejo. Ne? Imamo pa tu na Čatežu, je kmetija Zevnih, ki se ukvarja samo z konjeniškim turizmom in goste, ki imajo želje malo več kot samo jahanje po dvorišču, seveda usmerjamo na take destinacije. Kot tudi druge stvari, recimo, ko jih gosti iščejo, nam je zelo v zadovoljstvo, da našemu gostu lahko nekaj priporočamo, ga nekam pošljemo. Ne vem, v muzej, v druge kleti, zelo popularne tele repnice na Bizeljskem, potem tukaj po Krki čunarjenje. To so vse stvari, tudi recimo naši gosti imajo v naših sobah so tole reklamno dokumentacijo na voljo. Nam je to, bom rekel, veselje, da lahko ga kam drugam pošljemo. Sej, vete, kamenček v mozaiku gosta, turista se ustvarja tudi na ta način, da grejo tele gostje po drugih destinacijah. Ja, takole, bom rekel, nazdravimo z našo zlatno kapljico. S tem bi vas povabil na našo domačijo, kmetijo pri Martinovih, kjer boste doživeli ambijent in pa dogajanje ene prave slovenske dolenjske kmetije, ki se ukvarja od vinogradništva, živinoreje in tudi, bom rekel, pridelavo raznih drugih stvari. Seveda za goste je pa najbolj zanimiva ta naša turistična destinacija, ker nudimo, kot sem že prej omenil, stacionarni turizem in pa tudi izletniški turizem, se pravi skupine, ki se pri nas ustavijo na kakih kosilih, slavih in tak naprej. Na zdravje in pa dobrodošli. Oglasi.
mi je rekla, da me bo zamenjala. Ha! Jaz sem zamenjal vse štiri, pa še Grož mi je pomagal. Za nakup in menjavo pneumatik vulkanizerstvo Grož. Obiščite nas tudi na spletu grož.com. Si upaš zamenjati tudi ti? Grož. Zvesti partner. Si kmalu obetate rojstnodnevno zabavo? Je pred vami obletnica, veselica ali žur z zaključeno družbo? Fredi Miller je pravi naslov za vašo zabavo. Pokličite 031-205-892. Ker Fredi Miller naredi pravi žur. 031-205-892. Očija, bo kaj piknika, bomo malo pekli. Ha, ideja ni slaba. Kam ne grem pa vso to robo pa pijačo? Pej tu v Udice k Markotu, mesnica se lahko v centru, vse jo cela Slovenija pozna. Odlična domača roba, pa še po cen. Lahko pa pokličeš na 041-637-488. Omisli.si. Zaupa jim več kot 3900 parov vsako leto. Sodelujemo s preko 1400 poročnimi ponudniki po vsej Sloveniji. Pridobita ponudbe brezplačno. Omisli.si, preverjeni poročni ponudniki. Pokliči me, da spravim te uspe. Želite kvalitetno glasbo in izkušenega povezovalca programa za vaše praznovanje, zabavo ali veselico? Z veseljem si vzamem čas in vam pripravim nepozabno zgodbo v glasbi in besedi, ob kateri bodo uživali tudi vaši povabljeni. Pokličite 041-629988. 041-629988. Se odločate za zamenjavo ogrevalnega sistema, gradite ali adaptirate? Odločite se za ogrevanje s toplotno črpalko Weishaupt, ki je zanesljiva, tiha in primerna tako za radiatorsko, kot tudi za talno gretje. Skupaj z našim pooblaščenim monterjem vam bomo pomagali pri pridobitvi subvencije Ekosklada in vas nikoli ne bomo pustili na hladnem. Pokličite zdaj! Zapihal je v zvezdnato noč, luna se brna, odšla je daleč proč. V jutranji zarji si dala mi roko, to pomenilo je najino slovo. Takrat sem šepnil, da res ljubim te, ti si mi rekla, da moje si dekle. V majskem zelenju sem te objel, pod lipo šumičo zvestovi se zaklil. Lipa šumila, še vidno je vsak dan. Nama pa nikdar žal ni bilo, da sva ljubila vroče se tako. Zdaj vem, ne smem upati za naju dva. Odšla boš tja, kjer ljubezen boš našla. Zdaj vem, smim več ljubiti te kot prej. Drugi odslej srečo bom iskal naprej. Lipa šumila, še vidno je vsak dan. Nama pa nikdar žal ni bilo, da sva ljubila vroče se tako. Zdaj vem, ne smem upati za naju dva. Odšla boš tja,
našla. Zdaj vim, ne smim več ljubiti te kot prej. Drugi obslej, srečo bom iskal naprej. Gostilna Pr Francec. Je na meji nekoč detektiv, ves razkošen in snižno bil. Jorgovan, ki mi cvit dal je vsak dan na mojo stran. Nižno viter je v njem šumil in uspavan, ke mu je bil. Tam sva pod njim mlada oba našla spomin. Milena, dobrodošli v gostilni Pr Francet. V oddaji, kamor vas smo povabili z razlogom, zato ker pravijo, da gre na deželi še posebej ljubezen skozi želodec. In ko otroci lačni prihajajo domov, vedno zavpijo, mama, kaj bomo jedli. Ko mož pride domov, mama, kaj bomo jedli. In ko turisti pridejo k hiši, je to isto vprašanje. Mama, kaj boste postregli? Kaj tistega dobrega, kar ob rožicah in domačem kruhu, ki je pred vami, še nastaja v vaši kuhinji? Ja, pri nas nudimo hrano, ki je pridelana največ na naši ekološki kmetiji. Seveda še kaj dokupimo tudi iz drugih kmetij, ker se enostavno ne moreš več imeti. To vzeli letos v tej suši,
nam mogoče malo manjka zelenjave, sveže. Pak sreče imajo še druge kmetije to ponudbo, tako da lepo sodelujemo. Drugače pri nas imamo prašiče, se pravi od svinske pečenke naših krškopoljskih prašičev, pol perutnine, kokoši pečene, ocvrte piščance, pol imamo jagenčke, pa seveda mlado govedino, pečeno na špici ali pod peko, ali pa kak izrezki se dobijo. Potem imamo še druge živali, tudi trenutno so vse na pašniku, od ovc, prašičev, svinje smo že rekli. Vse te dobrote so seveda sodijo nekako v glavno jed. Kaj pa tam, ko se začne sladica, ko zadiši iz krušne peči, ne po mesu, ampak po kvašenem testu, ki dobiva končno barvo, okus in seveda von. Ja, prav tako nudimo naša peciva, tudi potice, bolj v jesensko, spomladanskem in zimskem času. Poleti so sladice bolj osvežilne, prav tako pa delamo precej to našo hišno specialiteto Martinovo pito. To je pita z sezonskim sadjem, skuto in po orehi. Tisti, ki bi se radi naučili kuhati domačih, avtohtonih jedi iz tukajšnjih krajev, lahko v času dopustnikovanja pri vas povprašajo glavno kuharico, torej vas, o čem domačem. Kuhate namreč po starih receptih. Ja, seveda, precej delam po starih receptih. Naučila sem se že pri moji mami in prav tako pri pokojni tašči, tukaj v Globočicah. Se pa še izpopolnjujemo z novimi recepti, z novimi pristopi za čas moderne kuhinje. Obiskovalki in obiskovalci pričakujejo, da bodo na krožnik dobili nekaj takega, kar dobijo povsod po svetu, pa morda tudi nekaj takega, kar nikjer na svetu ne dobijo samo pri vas. Kaj je tisto slednje, kjer lahko postavite na krožnik nekaj, kar na drugih koncih Slovenije in državah ni znano? Ja, to so sigurno prav te specialitete krškopoljskega prašiča in pa perutnine na vse načine, kar je res doma predelano in to je ta avtohtoni pristni okus. Potem jagenčka, prav tako doma gojene. Na tem koncu Slovenije je znana peka pod peko, oziroma način priprave, seveda, kjer žerjavica dela z ene in z druge strani svoje, poleg jagenčka in pa odojka. Tudi na vaši domačiji je ponavadi gospodar tisti, ki pripravi ogenj, ki pripravi žerjavico, ker od te je odvisno, kako dobro bo hrana pripravljena. Ja, tako je. Res je, da smo se pred leti odločili, da pozidamo tele ognišča, postavimo italja kozovče kot letna terasa, da večerje in pa tudi kosila ljudje lepo na zraku preživijo. Predvsem se pa tukaj na toplem dogaja. Izpod peke, kot ste že omenili, jagenček, piščanec, potem imamo dost podarka na mladi govedini, na žaru, na ražnju in potem tudi ražen, ko je neko zanimanje ali pa dost gostov, se tudi na ražnju obrne jagenček, odojek. Tako da se pravim na tem ognišču kar nekaj dogaja. Jaz sem tukaj pooblaščen, da te stvari pelje, ampak je neka zanimivost tudi vizualno, ko gosti to vidijo, kako rečemo in to je to. Lahko pogledava že skoraj, da kaj je pečenje, jo, kaj je pripravljeno. Tole bomo tole rešili. Takole le. No, tole danes je jagenček izpod peke. Žena je malo zelenjave pripravila zraven, krompirček in to je to danes za kosilo, za par ljudi, pa je ratalo. To je pravzaprav obrok, ki ga pripravite tudi slehernemu turistu, ki zaide na vašo domačijo. Tako, lejte, je pa res, da pri nas delamo vse po naročilu. Vete, pravo hrano se ne da na hitroma pripraviti. Pravo hrano je treba odkuhati. In da tudi gost, ko se stvar pripravi,
da to stvar dobi gost na mizo, da je to res frišno in da je to postavljeno. Zaradi tega sprejemamo naročila, po predhodni najavi je možno pri nas vse to dobiti, zaužiti in se lušno imeti. Spletna mesta so po novem nuja, verjetno tudi z Martinovo kmetijo ni nič drugače. Za vse tiste, ki niso blizu doma ali ki ne radi berejo, pa radi hitro pogledajo prek interneta, kako do vas, kaj pri vas in za morebitna naročila in rezervacije. Ja, takole, na spletni strani je naša spletna stran, se pravi, je kot vpogled v našo ponudbo, v našo kmetijo. Tudi tam najdete rezervacijski sistem, kjer je možno se, da se sam gost prijavi, rezervira. Po drugi strani so pa tudi na te naši strani vpisi in pa tudi slikce o te naši ponudbi, o naši kmetiji, tako da se marsikaj se lahko tam vidi. Trebušče krasti je močno čez pas. Vidotar vsak dan je zažugal, glej, pritisk imaš. Ko sem koračil klanec, sem sopihal, se potil. Potem papir za pirom vas se zlil. Na krožniku pečenke nikdar ni dovolj bilo. Sem se jezil, ker makarone luk ne vrtajo. Premajne so bile klobase in pršut predrag. Grlo sem si hodil z vincem prat. Sedaj recepto sto o bujšanju poznam, a le po enem se želit od dni ravnam. Takole naredim, od mizice zbežim, vsak dan po uri dvi, zdaj tečem trim. In zaljubil se, še ko sem jo objel, oviral me trebušček je. So rekli si, ko sem vrtil jo kakor fin gospod, kot bi plesala slamica in sod. Potem sem videl, da tako naprej ne bo več šlo. Hladilnik sem prodal in kupil sobno si kolom. Čez pečenko makarone sem naredil križ, na usta pa prilepil si obliž. Sedaj recepto sto o hujšanju poznam, a le po enem se želit od dni ravnam. Takole naredim, od mizice sprežim, vsak dan po uri dvi, zdaj tečem trim. Takole naredim, od mizice sprežim, vsak dan po uri dvi, zdaj tečem trim. Gostilna Pr Francec. Bilo presti lanin, ka ti pridno zimo vso. Ko sem se vženil, zabuto sem dobil. To platno bilo, nikaj travnikov ni.
srečna bila. Vsakih nekaj let je pela zibelka, a novi čas nam je kakor veter zavel. Na njivi naši lang več ni zacvetel. Lepi stari časi že v pozabo so odšli. Glasi. Mi je rekla, da me bo zamenjala. Ha! Jaz sem zamenjal vse štiri, pa še Grož mi je pomagal. Za nakup in menjavo pneumatik vulkanizerstvo Grož. Obiščite nas tudi na spletu grož.com. Si upaš zamenjati tudi ti? Grož. Zvesti partner. Si kmalu obetate rojstnodnevno zabavo? Je pred vami obletnica, veselica ali žur z zaključeno družbo? Freddy Miller je pravi naslov za vašo zabavo. Pokličite 031-205-892. Ker Freddy Miller naredi pravi žur 031-205-892. Oči, a bo kaj piknika, bomo mal pekel. Aj, da je ni slaba. Kam ne grem pa vso to robo pa pijačo? Pejte v Udice k Markotu, mesnica Selak, v centru, vse jo cela Slovenija pozna. Odlična domača roba, pa še pocen. Lahko pa pokličeš na 041-637-488. Omisli.si. Zaupa jim več kot 3900 parov vsako leto. Sodelujemo s preko 1400 poročnimi ponudniki po vsej Sloveniji. Pridobita ponudbe brezplačno. Omisli.si preverjeni poročni ponudniki. Pokliči me, da spravim te uspe. Želite kvalitetno glasbo in izkušenega povezovalca programa za vaše praznovanje, zabavo ali veselico? Z veseljem si vzamem čas in vam pripravim nepozabno zgodbo v glasbi in besedi, ob kateri bodo uživali tudi vaši povabljeni. Pokličite 041-629988. 041-629988. Se odločate za zamenjavo ogrevalnega sistema, gradite ali adaptirate? Odločite se za ogrevanje s toplotno črpalko Weishaupt, ki je zanesljiva, tiha in primerna tako za radiatorsko, kot tudi za talno gretje. Skupaj z našim pooblaščenim monterjem vam bomo pomagali pri pridobitvi subvencije Eko sklada in vas nikoli ne bomo pustili na hladnem. Pokličite zdaj! Srečal sem na plesu tebe, nisi smejala se, zapelji pogledala si me. Tvoje oči namihane, glavo so mi zmešale, ponorilo moje srce. Hodil sem pod okrnce, nosil sem ti rožice, pil sem ti najlepše pesmice. Ljubil sem iskreno te, ti pa si smejala se, revček mički, nisi ti za mi. Ko luna bo sijala, drugi bo masoval. Ko ti me boš čakala, pri drugi bom zaspal. Ne čakaj milijonarja, saj tebi ga ne bo. Ne želi si denarja, ljubezen je zlato. Prijatelji, fan za tebe on.
pazi da te ne ulovi. Sreća drugih nije mar, za njo sreća jedenar. Saj ljubila ona njini dar. Ko luna posijala, drugi pomasovao. Ko ti me boš čakala, pri drugi bom zaspao. Ne čakaj milionarja, saj k tebi ga ne bo. Ne želi si denarja, ljubi zemlje zlato. Gostilna Pr Francec. Gledalke in gledalci, v naši družbi še vedno gostimo ansambel Vosovalci. Vidi, saj vem, da je težko skupaj držati zasedbo. Pa na vajah so vsi žejni, pa so lačni. Je črnina dovolj, da jih držiš skupaj? Ne, mi kar belega pijemo. A res, a kaj? Ja, Pavle ima belega in mi pri njemu kar belega trošimo. Aha, se pravi, so vaje pri Pavle to? Ja, ja, pri njemu imamo vaje. To kar v vinsko, kaj, v zidanco greste, a kaj? Tudi včasih, ja. Ja? Ni deleč. V kleti? Eni 100 metrov stran. Graš, se pravi, greš peš do njega in se zliješ domov. Tako. Približno. Tako, ja, tak nekaj. In to je strahotno vesela potem. Je, je, je. Ja, verjamem. Ne. Zelo happy. Komaj čaka, da pritečeš. Ne? Ja, ja, ja. Ja. Aha. Ko stari sot. Oj, videla sem ga, ne? Kar nekaj je starih sklad belokranskih, ki prepevajo v krajih, ki bodo utonile v pozabo, če jih ne bodo ansambli obnovili. Seveda imamo ob današnjem snemanju še en mlad ansambel iz vaših krajev, pa vseeno bi pričakovali morda tudi vas, da prvi povzamete tiste stare viže in jih ponovno posnamete od predhodnikov. Ja, tudi to smo razmišljali, da bi zbrali te stare skladbe, ker na primer že to samo Pastirče, ne? Pastirče mlado, ne? To je ponarodnela skladbica, to sem jaz iz ene pesmarice potegnil ven od stare mame še. Pa verjetno, da bomo še kako potegnili ven iz tega, ker jih je tam čez 100 jih je notri v oni zbirki. In bi verjetno, da bi se dalo to lepo, tako kot Pastirče. Naprimer Pastirče, ga je Magnifico, se on je tudi domačin dol iz naših krajev. To pred leti, preko ga vam posnel, je rekel enkrat dol na Kolpi je bil. Pravi, Vili, dej ćemo narediti Pastirče mlado posnet v eni taki izvedbi. Pa nismo bili vsi za to, jaz sem bil sicer, ampak drugi ne, da kaj bomo mi iz tega naredili. Ne? Pol ga je pa on sam zrihtal, pa je tudi... In uspel, ne? In uspel. Tako je. Mi smo ga pa svojo verzijo dali tudi. No, ampak vse je prav, kar se zgodi, pravijo. Ja, tako. Če bi čisto na kratko sebe opisal, ali pa če bi bil naš turistični vodič, zakaj pridete v vaše kraje, kjera vas je tista, kamor bi nas popeljal, kaj je tisto, kar moramo videti, ko pridemo v Belo krino? Franci, to je tako težko vprašanje, zdaj si mi postavil. Tu ni vasi, da bi rekel zdaj nekaj, da izstopa. Vse so po svoje interesantne, vse vasi so na svoj način daje svoj čar. Ljudje v Beli krajini si pa že videl, da so splošno dobri. Ja, predvsem dam vam turistično potovalni napotek. Prit morate v Belo krajino lačni, žejni, nikamor se vam ne sme muditi, torej brez ure, obvezno brez telefona, da vas žena ne kliče, če ste moškega spola. Šoferja med sabo. Šoferja imeti seboj ali pa počakati, da pride poplava, da vas odplakne. Ja, sem tako. Še kaj pozabil? To je v glavnem vse. Pa lajati moraš znati, ne? Dobro bi. Sploče v kruh polne lune. Ja, ja, ja. Ja tudi, v luno, tudi, ne? Tudi, v luno. Ja. Zato, ker drugače ti z belokranjsko kapljico ne gre mimo. Sej to, kar samo po sebi pride, ni se treba truditi. Dobro. Jaz sem vesel, da so v Beli krajini policisti mečkano bolj mini morda, ne? Ali pa se z drugimi stvarmi bolj ukvarjajo, da ti naše krasne belokrance pustijo na miru. Mi pa gremo zdaj glasbi, ker nam bojo spet prepevali Vasovalci. Gostilna Pr Francec.
srce mlado i milo, kaj ti se tako stužilo. Gostilna per Francese. Bil večer je sred poletja, veselica je bila. Luna sama je veslala po neskončnosti neba. Z dolgi mila smi kot vila, si najlepša deklica. Z mano v večer plesala, nežno me objemala, iz ljubezni čaše pila, eno lepo letje sva, eno lepo letje skrila, sva oba na to srca. Sam ne vem, zakaj odšel sem, niti pisal nisem ni, vem, da čaka čau bo, u polja tiha, kjer meja tišeči trav, topel
litrček pika iz mjesečine, on kao spomine, da jutro prineslo bi nove sriče poti. Veselica, lipa noć je kot takrat. Na plesišću sam zagledal znani slab pšenični hlas. Rad bi rekel, bliži z mano, rad bi nižno te objel. Pa nocuje drugi s tabo, nikdar več ne bom ne smil. Nocojo čel bom u polja tiha, kjer u mejah dišeći trav, topel vitrček piha. Iz mjesečine bom tkao spomine, da jutro prineslo bi nove sriče poti. Sečine, bom kao spomine, da jutro prineslo bi nove sriče poti. Iz oddaje Gostilna pri Francetu vam kličemo na svidenje do prihodnič.